Za to lupino se skrivajo vse za človeka življenjsko pomembne oziroma esencialne aminokisline, torej tiste, ki jih naše telo ne more samo ustvariti oziroma jih moramo dobiti z ustrezno hrano. Jajce je za to idealno. Poleg tega se v jajcu skrivajo vitamini A, D, E in vitamini skupine B. V njem se skrivajo tudi rudnine, recimo fosfor in kalcij, ki sta pomembna za kosti, pa železo in žveplo pomembna za lase in nohte. Ne pozabimo na jod, ki igra pomembno vlogo pri ščitnici, ter na cink, ki pomaga pri celjenju ran, pri imunskem sistemu ter vpliva na tvorbo testosterona. In to še zdaleč ni vse. Ker so jajca pravi majhen čudež narave, smo kokoškam lahko zelo hvaležni in zato bi bilo prav, da jim omogočimo čim boljše življenjske pogoje. Najslabši pogoji za kokoške in velikokrat tudi za kvaliteto jajc so v tako imenovani baterijski reji. Kaj to pomeni? Pri baterijski reji so kokoši druga ob drugi vse življenje zaprte v majhne kletke oziroma baterije, kjer imajo zelo malo prostora za gibanje. V njih lahko le ostanejo in sedejo. Že brskanje po tleh, ki je običajno obnašanje kokošk, je skoraj nemogoče. Na enem samem kvadratnem metru tako biva kar 13 kokošk. Iz takšne baterijske reje je še leta 2016 prihajalo več kot 60% vseh kokošjih jajc. Le 36% je bilo jajc iz stalne oziroma hlevske reje. Hlevska reja vsake kokoške omogoča 1100 kvadratnih centimetrov prostora, v hlevu se lahko gibljajo ter uporabljajo gnezda, nastil za brskanje, prašne kopeli in gredi za počitek. Z gibanjem kokoške utrjujejo svoje noge in zato imajo v primerjavi s tistimi v kletkah precej manj možnosti, da si jih poškodujejo. Toda koliko ljudi sploh pozna razliko med baterijsko rejo oziroma rejo v kletkah ter med hlevsko oziroma talno rejo? Ene so pod lučko, druge pa... Prvo, če sam ta gledam, ne vem, ampak verjetno so iz hlevske reje bolj okusnejše. Ja, na jajci se ne vidi, ampak na kvaliteti jajca se vidi, ne? Ja, so one so boljše, ker so iz hlevske, ne? Seveda, ker imajo boljše pogoje, sigurno so potem bolj dobra jajčka. Ste pozorni na to, katera jajca kupite? To nedavnega smo kupovali izpod lučke, bolj pa smo se začeli malo zaveščati, tako da. Hlevska reja, če že. Iz hlevska, ja. Tudi je. Poznate oznake na njih? Ne poznam, niti ne gledam. Ne, nisem se še s tem ukvarjala, vem, da so te oznake gore napisane, samo kaj točno pomenijo, pa ne. Ena, dva, tri. Ena je čisto navadna baterijska, dva je hlevska, tri pa je izpust. Pa so zunaj živali. Najprej naj vam zaupamo, kako prepoznate jajca iz baterijske reje. Vsako jajce mora nositi oznako, sestavljena iz številk in črk, ki označujejo način reje, geografski izvor jajca in proizvajalca. Prva številka označuje način reje kokoši, tej sledi ISO koda države porekla, za Slovenijo je to SI, nato pa najmanj 4-mestna koda proizvajalca. Za vrsto reje moramo biti torej pozorni na prvo številko. 3 pomeni, da je jajce iz baterijske reje, 2 pomeni, da je iz hlevske, 1, da je jajce iz proste reje in 0, da gre za jajce iz ekološke pridelave. Toda kupce pri tem trgovcu lahko potolažimo. Tukaj ni moč kupiti jajc iz baterijske reje. Kot prvi v Sloveniji so jih iz svoje ponudbe umaknili že v začetku leta 2017. Tudi zato na teh policah ne boste našli več niti izdelkov, ki bi bili narejeni iz jajc iz baterijske reje. Do konca letošnjega leta pa bodo jajca kot sestavina izdelkov njihovih lastnih blagovnih znamk celo iz ekološke, proste ali talne reje. Eden tistih dobaviteljev, ki za to skrbijo, je tudi pekarna. Kako zagotavljajo, da v njihovih izdelkih ni jajc iz baterijske reje? V Hlebček d.o. sploh ne uporabljamo drugih jajc kot jajca iz hlevske reje. S temu se izognemo ravno temu navzkrižni kontaminaciji, da bi prišlo lahko do izdelka, da bi bil kakršnakoli druga jajca v samem izdelku. Imamo pa tudi certifikat Agrovet, ki pa je zelo strog proti temu, da se jajc iz baterijske reje sploh ne uporablja. Se tudi njim zdi pomembno, da smo pozorni, kakšna jajca uživamo oziroma, da niso iz baterijske reje. Mislim, da vsak človek se mora sam pri sebi vprašati, v kakšnem življenju bi on želel živeti, njegovi hišni ljubljenčki na koncu koncu tudi in na koncu koncu tudi nekako kokoš, ki nese jajce. Zelo lahko je to odmisliti,
Zelo lahko je to, si misliti, ah, vse jajca je jajca, pa ni tako. Odlično. Za konec razbimo še nekaj jajčnih mitov. S pitjem surovega jajca se lahko okužimo s salmonelo. To drži. Po nekaterih raziskavah je eno na 7000 jajc okuženo s salmonelo. Če takšno jajce ni toplotno obdelano, se okužimo. Ta mit drži. Bolj kot so temna, bolj so zdrava. Ta mit ne drži. Barva lupine ne določa kakovosti jajc. V prehranski vrednosti ni razlike med temnejšim in svetlejšim jajcem. Barva lupine je načeloma odvisna od pasme kokoši. Svežino jajc lahko ugotovimo na podlagi plovnosti jajca. Drži. Sveže jajce bo potonilo na dno slane vode in bo ležalo po strani. Če se bo postavilo navpično, ni več sveže in je lahko staro približno 3 tedne. Več kot mesec dni staro jajce bo plavalo na površini. Takšno jajce takoj zavrzimo. Sicer pa ima jajce ob pravilnem skladiščenju rok uporabe do 3 tedne, ampak v tem času bo dobro jajce zagotovo že našlo pot na krožnik.